The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Dobar večer, lep pozdrav, Aleš Lisac, sem z vami. Danes bomo govorili o crowdfunding platformah, govorili bomo o tem, kako poizkusiti, sfinancirati projekt na teh platformah, ki jih je zdaj na spletu kar veliko. Da se razumemo, jaz nisem kakšen kot specialist za ta področja, imam pa eno izkušnjo, pa tudi naredil sem domačo nalogo, tako da verjetno vem malce več o tem, kot večina izmed vas, ki ste me prišli poslušati. Če pa ne, pa tudi nič hudega, me boste pa kaj vprašali, postavili vprašanje, pa bomo skupaj mogoče še kakšno stvar ugotoviti. Moj namen je zelo preprosto danes z vami deliti nekaj znanega, ki sem ga na tem področju pridobil v zadnjem času, pa da mogoče vam malce skrajšam pot do tega, če boste sami poskusili kaj podobnega ali pa da vam prihranim mogoče kakšno napako oziroma da boste na nek način s tem, ko zaposlušate dale moj webinar, tudi naredili domačo nalogo in se pozanimali pri nekom, ki je to delo že naredil pred vami. Torej, verjetno ste, ne verjetno, ampak večina, se vas vidim, kdo ste tukaj, ste opazili tale naš projekt firma Kids, ki smo ga na Indiegogo sfinancirali, v bistvu, da se razumemo zdaj, zakaj sem jaz to naredil, kot vidite, zbrali smo okoli 7654 dolarjev, optimistično sem si jaz cilj postavil na 17000 dolarjev, sam se vemo, kako je to, če si ne postaviš nekega malo višjega cilja, potem tudi nižjega ne dosežeš. Mogoče odgovor tukaj na prvo vprašanje, kako visok cilj si postaviti, odvisno od tega, kakšne vrste kampanja se greste, tale naša je imela tako imenovani flexible funding, kar pomeni, da smo mi ta denar dobili in ga dobimo tudi, mislim, pri flexible fundingu dobiš denar tudi, če ne dosežeš cilja. Obstajajo pa kampanje, kjer, če ne dosežeš cilja, recimo, če ne bi dosegli 17000 dolarjev, bi ves ta denar, teh 7654 dolarjev, dobili ljudje, ki so prispevali nazaj. Zdaj, zakaj sta smiselna oba načina financiranja? Flexible funding izberemo tisti, ki smo prepričani, da bomo projekt izpeljali, ne glede na to, ali dobimo toliko denarja, kot smo si ga zamislili ali ne. Recimo, če pa izbereš fiksno financiranje, to pa pomeni, recimo, da potrebuješ nujno 40000 dolarjev, da sploh izpelješ projekt. Recimo, da potrebuješ 30000 dolarjev za izdelavo orodij pa za osnovne surovine in če tega ne kupiš, ne boš nikoli izvedel projekta in potem je bolj fair in logično, da denar, ki si ga zbral, pa ki ga ni dovolj, vrneš podpornika. Torej, se pravi, mi smo uporabili ta flexible funding kampanjo. Naš glavni namen je bil poizkušati dobiti nekaj kupcev v tujini. Torej, jaz sem vedel, da bomo mi kar veliko denarja zbrali, ampak bomo vse natančno povedal, večino denarja smo zbrali seveda od slovenskih podpornikov. Ampak ideja je bila, ok, če bomo imeli dovolj podpornikov iz Slovenije, bomo na teh kampanjah, bomo prišli na tej strani zelo visoko in potem nas bodo opazili tudi drugi in začeli prispevati in potem bomo na mesto 7000 dolarjev dobili recimo 17000 dolarjev. Ni ravno tako izpadlo, čeprav nisem popolnoma, kom reko, nezadovoljen s tem, kar se je v resnici zgodilo. Zdaj, kako sem jaz začel celo zgodbico in svetujem, da tudi vi nekaj podobnega naredite. Investiral sem v nekaj drugih projektov, recimo ena te Why Buo Sunglasses sem kupil, pa v en slovenski projekt Quick Up New Generation Leather sem investiral, potem sem poizkušal, če zadeva deluje, seveda tudi na lastni strani, sem pravi 3 dolarje sem jaz od teh prispeval, 7029 tudi, tako da smo videli, če cela zadeva deluje. In recimo to je že en podatek, na tej strani, kjer naredite kampanje, imate na voljo veliko statistik, ki jih vaš čas lahko gledate. Recimo tak ena statistika, ki je povzetek to, kar se je pri nas dogajalo, je 6000 ljudi je videlo tole našo stran na Indiegogo, 234 ljudi, vključno z mano, se pravi 233 jih je podprlo projekta, skupaj je bilo zbranega toliko in toliko denarja. Spodna številka je recimo zanimiva, referrals 3824,
Kot vidite, tukaj piše number of visits resulting from someone sharing your campaign using widgets, Facebook, Twitter and emails from the share this campaign section. Torej vsak od teh followerjev, ki je nekaj vplačal, ne, je dobil tudi zahvalni mail, tam je pa pisalo, podprite to našo kampanjo, objavite to na Facebooku, na Twitteru in tako naprej. In kot vidite, je bilo teh priporočil, referralov, kar velik, ne, 3800, tako da kar se tega tiče, sem s kampanjo zadovoljen. Zdaj, kaj se vam takoj zgodi, ko boste se recimo prijavili na kakšnega od teh portalov, takoj se bodo pojavili ljudje, ki vam bodo želeli pomagati. In nekateri bodo želeli, recimo, bodo rekli, dajte nam $50, pa vas bomo spravili više na teh straneh. Drugi bodo rekli, dajte nam $99, pa vam bomo uredili vse, da bo vaša kampanja dosegla svoj cilj in tako naprej. To je v bistvu tako, en tak zanimiv podatek, no. Vedno obstajajo ljudje, ki dobro poznajo psihologijo tistih, ki jih v resnici hoče okoli prineči, tako pogledamo. Ne? Ker večinoma gre tukaj za mini prevarice. Ampak zdaj, kaj je psihologija nas ali pa vas, ki se želite sfinancirati kakšen svoj projekt na ta način, želite prodreti v tujino? Kaj si mi želimo? Želimo si prodati, želimo si obisk imeti velik, želimo si da bi nas čim več ljudi opazilo in seveda, če nekdo pride k tebi in reče, jaz ti lahko pomagam, jaz imam rešitev za to. Ne. To je tako, ko je nekdo, ko ima 50 kil preveč, pa mu nekdo reče, ej, jaz ti bom pomagal, ne, v 3 mesecih bova fit in tako naprej. Se pravi, prodajajo upanje in vedo, da večina ljudi, ki dela nekaj podobnega, ne, si res želi uspeti in recimo, pol boste videli, se vam bo prej sled zgodilo, da vas bodo napadli takšni drugačni, ki vam bodo želeli pomagati. Ne rečem, da so vsi takšni, ki vas želijo okoli prenašati. Sam se veste, če nekdo ponuje nekaj za $50 do $90, ne pričakujete kakšnega hude podpore. No, recimo, to je eden od takšnih, se veste, jaz zmeri tudi investiram, tako da potem imam kakšno dobro zgodbico. Ampak recimo tale, ne, dal sem mu, mislim, da $90, če ne drugega mi je poslal serijo, mailo, kjer mi je pa napisal, kaj je pametno narediti in ene par stvari je res takšne, da jih je pametno narediti. Recimo, update your campaign, se pravi, čim večkrat morate postati kakšne nove stvari v vašo kampanjo, ker na ta način povečate odziv. Potem, čim več komentarjev bo na vaši strani, toliko boljše. Če boste dodali več slik ali pa video, spet boljše. Ne? On pravi, da naj kar sam več, make several low dollar amount contributions, ne jih sam naredim, pa na ta način povečam odziv in vem, da nekateri to delajo. Tudi slišal sem, da nekaj slovenskih podjetnikov je kar dobro svojo kreditno kartico obremenili s tem, ko so poskušali povečati obisk na svoje strani, ampak to nekega hudega smisla nima. Ne bomo sami sebi lagali, ampak dejstvo je, ne, že tako vam povem, ni dovolj, ne, da se sem pojavite na Kickstarterju, na Indiegogo, na kateri koli drugi strani. S tem, ko se pojavite, niste naredili praktično nič. To je v bistvu glavna poanta današnje zgodbice. Predstavljate si, da svoje podjetje opišete v PIRS, v poslovni imenik Republike Slovenije ali pa v rumene strani in potem takoj po opisu boste pričakovali, da se bo kaj zgodilo. In nič se ne bo zgodilo. Ne? Zadeva je celo slabše, kot če se recimo pojavite na sejmu. Na sejmu vsaj veste, da so obiskovalci, in da če imate kolikor toliko dobro lokacijo, se bodo vsaj na ključni sprehajalci sprehodili mimo vaše stojnice, pa morda kaj kupili ali pa kaj vprašali. Na teh spletnih platformah, ne, crowdfunding platformah je pa tako, da lahko naenkrat gor tudi 10 000 podjetij in vsi iščejo investitorje in v tem množici podjetje seveda ne bodo našli ravno vašega podjetja. Torej ideja s stališča platform zelo enostavno in preprosto funkcionira. Oni dobijo od nas, ne, ki želimo sfinancirati projekte brezplačno vsebino, brezplačne videe, opise izdelkov, ideje, potem pa kdo so obiskovalci teh platform? Ja, v glavnem tisti, ne, ki hočemo tudi nekaj prodati, se pravi, kakor na sejmih, če ste bili na kakšen sejmu. Ne. Prej skleneš kakšno prijateljstvo s sosedom na štantu zraven tebe. Ne. Se pravi, razstavljavci smo v skupni, v isti kaši, pa se med sabo pogovarjamo, pa še kaj kupimo od enega drugega. Potem pa tudi obiskovalci seveda kakšno stvar kupijo. In tukaj je isto. Ne. Glavni vir prometa so tisti, ki so razstavljavci, ne, ki iščejo, potem pa še nekaj drugih, ki aktivno išče kakšne izdelke, storitve. Ampak se vam, če sami ne poskrbite za obisk,
če sami vseh svojih Facebook prijateljev ne speljete na to platformo, če ne uporabite svoje mailing liste, če dovolj zgodaj ne začnete na takšen ali drugačen način oglaševati, potem ne bo podpornikov. Nekaj slovenskih projektov, jaz vam bom jih, zdaj sem na brzino pokazal, vi pa potem, če ne drugega, si mogoče zdaj to zapište, pa poglejte, recimo, sem imena si zapište, recimo Ondu, ne, to je ta pinhole kamera, se pravi, slovenski izumitelj je naredil kamero iz lesa, s katero delaš preproste fotografije in kot vidite, je dobil 1272 podpornikov in preko 100 tisoč dolarjev so zbrali, s tem, da je bil cilj samo 10 tisoč, ne, se pravi, zelo, zelo uspešna kampanja. Potem tudi zelo uspešna kampanja Lumo, to je pa mislim, da aplikacija na iPhonu, ki meri ne svetlobo, 2600 podpornikov, 244 tisoč dolarjev, načrt je bil pa 20 tisoč dolarjev. Potem Taler, zanimivo, ne, to je pa tak podstavek za iPad, sicer je že iz leta 2012, decembra, ampak takrat so dobili 516 podpornikov, pa 50 tisoč dolarjev. Cilj je bil pa 40 tisoč dolarjev. Večina teh projektov, v bistvu te trije, so iz Kickstarterja. Zdaj že odgovor na eno vprašanje, zakaj nismo šli mi na Kickstarter. Odgovor je preprost. Če želiš na Kickstarter, moraš imeti podjetje ustanovljeno v Ameriki ali pa moraš to narediti preko kakšnega ameriškega podjetja. Se tukaj vidite, Marko Čadež, Los Angeles, ne. Prejšnji je bil Lumolab, sicer Ljubljana, Slovenija, pa Velenje, ampak mislim, da so to naredili preko tujega podjetja. V glavnem, jaz sem to poskušal, pa ni šlo. Na Indije, GoGo, pa ne komplicirajo, lahko podjetje od kjerkoli. Dobro pogledajte te zelo uspešne kampanje in boste videli, kakšna je struktura predstavitve, kako dobre profesionalne videe so naredili. Seveda pa uspeh ni odvisen, jaz mislim, da sploh ne od videa, ne? Čeprav nekateri bodo rekli, ja, video je vse. Ne. Po mojem skromnem mnenju je uspeh celotne kampanje od tega odvisen, kako dobro naredite domačo nalogo, ker tudi večina slovenskih projektov, o katerih se govori v javnosti in so zelo hitro dobili toliko denarja, kot so potrebovali, recimo, mislim, da so dobili denar že kar prvi ali pa drugi dan. Ne. Prvi ali pa drugi dan ne dobiš vsega denarja, ki si ga načrtoval, če predtem nimaš na stand-byju kupcev, ki veš, da bodo podprli projekt. Se pravi, cela zadeva se začne 3-4 mesece, preden sploh objaviš svoj projekt na Kickstarterju ali na katero od teh platform, potem se pa lahko seveda zgodi čez noč. Zadeva je podobna kot na Amazonu, ne? Ker znani svetovni avtorji lončajo svoje knjige in postanejo best-selling avtorji, ampak to tako naredijo, da recimo imajo bazo pol milijona bivših kupcev, pa še združijo se, ne vem, s petimi guruji in potem pošljajo na en dan 2 milijona mailov, in vsem ponudijo knjigo blazno poceni in seveda postanejo tisti dan najbolj prodajni avtor na Amazonu na svojem področju. Seveda tukaj gre za eno takšno igrico, ki jo lahko igrate ali pa ne. Še en, recimo, luškan slovenski projekt, to je ta blatnik za kolesa, 1756 podpornikov, 44 tisoč dolarjev, spet luštna zadeva. Torej, vaša naloga je, da si pogledate te videe, pogledate predstavitve, pogledate, kako so se te zadeve lotili, potem pa copy and paste, ne, vašega projekta. Zdaj, ko enkrat se vpišete recimo na neko tako platformo, je seveda pomembno tudi, v katero kategorijo se boste razvrstili, ne, recimo Indiegogo ima art, comic, dance, design, fashion, film, gaming, music, photography, theater in tako naprej. Se pravi, ugotoviti morate, kam vaš izdelek ali postavitev najbolj paše, pa kje imate več možnosti. Recimo za našo družabno, družinsko igro, mi bi jo lahko dali med gaming, ampak jaz sem se odločil, da bomo šli raje med education, ne, med izobraževanje, ker med igrami je in konkurenca huda, pa v resnici to ni igra. Ne. Tam ljudje bolj iščejo računalniške igrice, takšne in drugačne res igre. Ne. In smo se odločili pač, da ne gremo tja. Zdaj, bistvena zadeva je nekako priti čim više v vsake kategoriji, se pravi, da tudi tisti naključni gledalci, naključni obiskovalci te spletne strani pridejo do vas. Naj vam povem, da smo mi
zadnji teden prišli v kategorijo izobraževanja, education, na drugo stran. Prav, tako kot recimo na Google, če iščete nekaj, ne, nismo bili na prvi strani med iskanimi izdelki, ampak smo bili na drugi, kar je že zelo dobro. Ne. To zato, ker smo imeli vse čez 200 podpornikov in tako naprej, ampak še ni bilo dovolj, da bi prišli na prvo stran. Jaz mislim, če bi bilo dovolj časa na prvi strani, bi se lahko zgodil kakšen res pravi premik. Zdaj nekaj vprašanj, ki se meni postavljajo, če bo pa kdo imel še kakšno vprašanje, ne vtipka, pa bom jaz poskušal odgovoriti. Jaz vidim, če vtipkate kakšno vprašanje. Se pravi, koliko stane? Ne? Nič ne stane. Vsak od vas lahko to naredi praktično brezplačno, stane pa samo video, ampak video lahko posnamete tudi za svojim iPhonom in to je to. Se pravi, ni same članarine, vstopnine in tako naprej. Seveda so tudi kakšne platforme, kjer je treba nekaj plačati na začetku, ampak Indiegogo je zastonj. Zdaj, od česa pa oni živijo? Oni živijo od provizije. Če je kampanja uspešna, če dosežete cilj, potem oni vzamejo 4% od zbranega denarja. Če pa ne dosežete cilj, kar je bilo v mojem primeru, pa vzamejo 9%. Se pravi, če ste napačno postavili cilj, če ste bili preveč optimistični, tako kot jaz, vas to stane 9% namesto 4%. Se pravi, 5% več sem plačal zaradi tega. Ali plačajo? Ja, plačajo in to me je presenetilo dokaj hitro. Na Ljubljansko banko so mi nakazali v kakšnih 10 dneh, potem ko je bila kampanja gotova. Del denarja je šlo pa na PayPalov račun in tisto sem pa dobil lahko na kreditno kartico v 1, 2 dneh. Se pravi, dejansko plačajo, s tem ne bo nobenih težav. Pol timing, kdaj je pravi čas, da se to lotite? Mi smo se lotili sredi poletja, kar seveda ni pravi čas, ampak moja podjetniška logika je, da ni nikoli pravi čas oziroma da je zmeri pravi čas za začeti projekt. Ker če jaz ne bi tega začel poleti, potem bi bilo odlašal, pa bi imel igrico narejeno šele jeseni, pa potem ne bi bili niti na celjskem sejmu, pa oktobra gremo zdaj v Essen, v Nemčijo na sejem in bi spet odlašali in tako naprej. Sem rekel, nač, gremo mi to narediti, gremo posneti video in se veste, kako je v poslu. Če imaš en rok in če je ta rok fiksen, če moraš nekaj narediti, potem to narediš, sicer pa ne. Verjetnost, da se bo kaj zgodilo, kot sem že povedal, je zelo majhna. To bomo, ne, če je tukaj 10 tisoč podjetij, potem pa vsak, če pogledate, koliko je res takšnih, ki imajo sfinancirane kampanje, boste ugotovili, da je odstotek zelo majhen. Zadeva je zelo podobna kot zlatokopi v starih časih westernov. Vsi so si želeli tistega zlata, vsi so ga kopali, kdo je največ dobička naredil. Ja, tisti, ki so zlatokopom prodajali orodje, ki so jim omogočili, da spijo v hotelih, v barakah in tako naprej, ki so jim prodali hrano in pijačo, seveda nekaj zlatokopov je pa prišlo do sredstev. Zdaj, katero platformo izbrati? Seveda, dve sem jaz tukaj omenil, Kickstarter pa Indiegogo. Vi poglejte, poiščite, jih je vsaj 50, 60, mogoče 100 različnih. Edino eno stvar bi pa vam želel povedati, namreč te platforme, te dve, Kickstarter pa Indiegogo, tukaj recimo glavno zbiraš denar od posameznih podpornikov, kupcev. Ne. To so tisti, ki si želijo vaš izdelek ali storitev. Imaš pa tudi platforme, kjer pa iščete investitorje. Kjer recimo rečeš, jaz pa iščem investitorja za 50 tisoč evrov. Ali pa iščem investitorja za 150 tisoč evrov in ponujaš recimo 10, 15, 20% ali pa 50, 90% svojega podjetja. Torej, sploh ne iščeš končnega kupca, ampak poiščeš eno ali pa dve inštituciji, podjetja ali pa posameznika, ki podpreta tvoj projekt. Torej, mogoče je za določene zadeve to bolj na nek način primerno, pa tudi igra je drugačna. Ne? V našem primeru iščeš množico ljudi, ki so ti pripravljeni malo denarja, da ti kupijo izdelek. V tistem primeru pa je podobna zadeva kot pri prodaji nepremičnine. Ne? Iščeš enega samega kupca, ki bo kupil nepremičnino oziroma investiral v vaš projekt. Vprašati se morate, kaj je vaš cilj, v kakšnem smislu cilj. Moj cilj je bil predvsem narediti tudi nekaj, kar lahko pokaže mojim potencialnim partnerjem v Ameriki, v Angliji in tako naprej. In jaz sem jim to pokazal, so bili navdušeni, delili so tudi med svojimi prijatelji in s tremi sem se dogovoril, da jim pošljem angliško verzijo. Če bo verzija jim všeč, imam že dogovorjeno distribucijo. Torej, dosegel sem na nek cilj, razumete, ker če jaz sem pokličen svoje prijatelje pa kolege pa rečem, I've got an idea, ne? To nič ne pomeni. Če pa rečem, pet na Indiegogo, pa poglej, kaj se trenutno gremo, pa poveči ti pošljem vzorec, ne? In se je bilo lažje pogovarjati. Vse to me pa praktično nič ni stalo. Video smo tako posneli, že slovenski, ne, ta angleška verzija je itak krajša in ni nič stala. In sem
To je v bistvu kot neka vrsta vizit, ko sem naredil. Seveda sem pa vse čas upal, da se bo zgodilo še kaj magičnega, pa se ni. Čeprav tudi, če tako pogledamo, okoli 15%, se pravi, ja, še malo manj. Ma tam je 23-24 je bilo tujcev, kupcev. Se pravi, sem prodal v tujino igrico, dejansko jih ne poznam. Ne. Vse ostalo so bili pa Slovenci. Potem, še zadnja, recimo tale, ne, jaz pravim, da je startup industrija ali pa industrija na teh platformah, je v bistvu industrija upanja. Čeprav zadevo podpiram, ne, podpiram predvsem zato, ker je zastojn, ker če boste naredili eno tako predstavitev, je to že dobra vaja za vas, ker boste morali dobro premisliti. Premisliti boste morali, kaj prodajate, koliko so vaši nabavni stroški, kakšni so stroški poštnine ali transporta, koliko potrebujete kupcev, da je zadeva sploh profitabilna. Posneti boste morali video, v katerem boste govorili o koristih vašega izdelka, razmisliti boste morali, na kakšna čustva vplivati, ne, pri tem, ko prodajate. Tako da je res dobra vaja in vam svetujem, da to tudi naredite. Je pa res, ne, ni dovolj dober izdelek. Poglejte, tukaj je slovenski primer. Imamo tole lestev. Ta lestev je bila celo na gospodarski zbornici nagrajena, če boste pogledali. Se pravi, je odličen produkt. Mislim, da je bilo pa koliko podpornikov? 6 podpornikov, tega sem tudi jaz eden podpornik, verjetno en lastnik projekta. Do konca je samo še 5 dni, ne? Se pravi, daleč od tega, da bi projekt uspel. Očitno niso ničesar naredili v tem podjetju, kot da so objavili luštno predstavitev na spletni strani Indiegogo, ampak kot vidite, če sam ne poskrbiš za obisk, če sam ničesar ne narediš, če sam ne pripelješ na spletno stran od Indiegoga nekih 5000 ljudi, potem ne moreš pričakovati, da se bo karkoli začelo dogajati. In to je v bistvu poanta, tako kar vidite, $59, cilj je pa $16,000. Tako da še enkrat, ne, naredite, to je moj nasvet, ampak potem preverite tudi, kaj so drugi naredili, preberite čim več literature o tem. Glavna in najtežja zadeva pri vsem skupaj je pa, kot pri vsaki stvari na tem planetu, dobiti kupce, dobiti podpornike, oziroma začeti projekt na ta način, da že imate recimo nekih 200 podpornikov, ki so pripravljeni plačati. In zdaj, če je pa vaš projekt takšen, da želite uspeti v tujini, je pa zelo pametno, da so podporniki že vnaprej tudi iz tujine. Jaz nisem naredil dovolj, da bi že v začetku dobil 50-60 iz tujine, ker nekako tudi nisem hotel porabiti džolja pri vseh mojih kontaktih v tujini na ta način, da bi rekel, podprite idejo. Ne. Jaz bom zdaj prišel že z gotovim izdelkom k njim, pa povedal jim bom, koliko smo tega v Sloveniji prodali, pa na kakšen način distribuiramo in bom bolj resen sogovornik, kot če bi sem rekel, I've got an idea. To je bil moj namen in zato sem se jaz te kampanje lotil na takšen način. Zdaj, če bo kakršno koli vprašanje, mi po mailu pošljite, vse vam bomo odkrito povedali, vse od mene ste to navajeni, ničesar ne skrivam. Kaj sem še pozabil povedati? Se pravi, ja, plačajo, ja. A je kakšno vprašanje? Bo kdo roko dvignil? Aha, imam tukaj. No, da vidim, kaj je Andrej vprašal. Ali mora biti ideja že izdelek oziroma prototip, ali je lahko samo ideja oziroma začetek razvijanja ideje? Ne, lahko je samo ideja. Če pogledate kampanje na Indiegogo, lahko rečete samo, jaz bi pa, ne vem, so dosti komunitarnih akcij, rad pomagal otročkom v Afriki, pa ne vem, se pravi, lahko je čist ideja, ne? Rečete, jaz bi pa, so tu takšne stvari, jaz bi pa, nekateri zbirajo denar za študij, nekateri zbirajo denar za to, ker imajo napol napisano knjigo, pa bi jo radi napisali do konca. Torej, nobenih omejitev ni, še ena zelo pomembna zadeva, čist pravno formalno, denarja, ki ga zberete, ne, če ga zberete na način flexible fundinga, ne rabite vrniti tistim, ki so ga vplačali, tudi če nikoli ničesar ne naredite. Tako da se razumemo, ne? Sej prijatelji in te, ki vas bodo podprli, vas bodo grdo gledali, ampak te platforme so na ta način narejene, pravijo, ja, mi nimamo nad s tem, ne? Ljudje so vplačali recimo $2000, zdaj, če ta tip noče iti v Afriko pomaga črnčkom, kot je napisal, pa ne bo napisal knjige do konca, ker je obljubil, in njegova težava, vi ste ta denar izgubili. Seveda ta zadeva deluje na ta način, ne? Lahko je samo ideja. Vidimo, čakaj, da je Darko vprašal, ali imate namen še s kakšnim projektom iti na Indiegogo? Ja, po moje ja, ravno zato, ker sem se zdaj veliko stvari naučil, s tem, da bom, zdaj vam, par
napak, ki smo jih tokrat naredili, ne bom ponovil, pa cilj bo drugačen. Ne? Zdaj je bil cilj, recimo, je bilo več ciljev. Eden od teh ciljev je bilo, da sploh preizkusim zadevo, da nekaj naredim, kar lahko pokažem mojim prijateljem in tujini pa bodočim poslovnim partnerjem. V naslednjem koraku bom pa verjetno 6 mesecev delal na tem, da bo na tisti dan, ko bom odprl kampanjo, ko bo začetek, ne, tako kot te najbolj uspešne kampanje so v prvem dnevu zbrale več, kot si bil cilj. Ne. Ampak to lahko samo tako narediš, da imaš množico, ki že čaka, ki je vnaprej obveščena. In mislim, da to je tako, to je približna zadeva tako skrivnostna kot SEO optimizacija. Ne. Kaj moraš v resnici narediti, da prideš na Kickstarterju ali na Indiegogo na prvo stran ali pa celo med priporočene ideje, ne, to nihče ne ve. Je pa veliko teorij, ampak prav gotovo pomaga, če že prvi dan zbereš zelo veliko sredstev. Da vidimo, če je še kakšno vprašanje, je Rok, da vidimo, kaj je vprašal, koliko pobere banka, aha, koliko ljudi odstopi, če jih kaj. Se pravi, banka, ne tok banka, ampak Indiegogo, sem rekel, pobere 4%, če vam uspe kampanja, 9%, če vam ne uspe. Potem je pa res, ja, so pa še razni bančni stroški, ampak to so tako v smislu, $2 na transakcijo, pa $25 na celo transakcijo, tako da niso grozno veliki te drugi stroški, ne, kaj rečeš, dobro, če si že $7000 zbral, pol, ne vem, mislim, 9% je velik, ne, da se razumemo, ampak tisti ostali bančni stroški pa niso veliki. Tako da, pol je pa še ena stvar, na katero ne opozorim, če že hočemo še malo te tehnikalije. Jaz sem to naredil vse še malo po moje preveč po predpisih. Ne? Mi vsem tem ljudem, ki ste te igrce prek tega celega načina kupili, tudi račune izdajamo. Zdaj ne vem, če je to sploh nujno, ne? Oziroma, ampak nočem je tesno benih držav. Vse, razumete, ker v resnici podporniki nakažejo zadevo in ni nujno, da karkoli dobijo. Ne? Zdaj pa mi smo pa že te igrce dali, pa jaz mislim, da je fair, da dobijo še račun, pa ta država, ne, ki je tako fina do nas podjetnikov, zakaj ne bi dobila še malo več davkov. Ampak nisem prepričan, da je to celo nujno. To bi bilo treba nekoga vprašati, ki se ukvarja z davki pa finančnim svetovanjem. Se pravi, kako cela ta transakcija se pravilno izvede. Ne. Jaz se delam tako, kot da so pač ljudje so nakazali na mesto na ne vem, Ljubljansko banko ali BKS, kjer imamo račun, so nakazali na Indiegogo, pa imam jaz za to samo malo večje stroške, račune pa vseeno izdam. Se pravi, s tem na vsak način ni nič narobe. Morda se da pa celo to izvesti na kakšen način, kjer prihraniš kakšen evrček za davke. Ni več vprašanj. Čakaj, Darko, ali imate na to je že bilo, Andrej je bilo... Tanja nekaj zdaj vprašala, kako te držijo vlagatelji za besedo? Ha, to sprašuje Tanja. Ja, ne, kot sem povedal, jaz sem to prečital tako, nisem zelo natančen človek in pa tudi pogovarjal sem se z mnogimi ljudmi, tako da tukaj morda sem malenkost motil, ampak če ne uresničiš projekta, pravno formalno ni posledic v smislu, ne, zdaj te bodo pa tožili, pa lahko dobijo denar nazaj, ne. Seveda si pa naredil eno veliko črno piko pri svojem ugledu. Zato ne priporočam, da ne izpolnite obljube. Sam mislim, da ravno v tem je cela ideja. Ne? Zato so to podporniki. Tudi ko delate strukturo teh podpornikov, kot vidite, ne, je en podpornik, lahko rečete $3, vam je ideja všeč, pa nič ne dobite. Ne? Se pravi, tukaj gre za zbiranje lahko popolnoma prostovoljnih prispevkov. Pa rečete, če date $25, dobite pa t-shirt, če date, ne vem, pri tej lestvi, recimo, ki vidite na ekranu, ne, mislim, da je najmanjši podpornik, ki res nekaj dobi, ki je obesek zaključe, dobi, če da $40, drugače možete pa $400 za lestev, če te pogleda. Nekaj v tem smislu je. Ne. Se pravi, so podporniki, ki nič ne dobijo, oziroma da dobijo nekaj simboličnega, pa podporniki, ki dobijo izdelek, ampak vlagatelji ti nič ne morejo. Sam nismo etični, moralni in pošteni in bomo poskusili seveda obljubo izpolniti. Vem pa, da to ne delajo, ker eden od teh vlagateljev, mislim, eden od teh, kjer sem se jaz že nategnil, ne, ima tak zelo luškan sistem Američan. Najprej eno očala sem kupil. Ne, potem bi je prišlo, če si pa international, morda pa še toliko za poštino. Pa pride, ja, ne vem, nečesa je zmanjkal, pa če še nekaj doplačaš, pa sem rekel, nič. Mislim, sem se ga navoličal. No. Tako da, evo. Zdaj pa, če je še kakšno vprašanje, ja, drugač pa, moj mali sin me tukaj čaka, mora iti domov in
Za ostale vprašanje, če bodo še kakšne, ste dobrodošli, pošljite mail, vse vam bom priznal. Pridni ste, ki poslušate moje webinarje. Naslednji, to je bolj za mojo evidenco, da jaz vidim, je pa ta Baluškan. 3. oktober, četrtek je to, ne? Ob 20. uri, zakaj večina še vedno hodi na volitve in verjame svojim politikom, čeprav vse me poznate, ne bomo govorili o politiki, saj ne veliko, ne? Ampak bomo govorili o psihologiji prodaje. Osnova je pa dejansko to, ne? Politiki nas praktično vedno, po domač povedan, nategnejo, okolj prinesejo, ne izpolnijo svojih obljub, pa še vedno, kljub temu, eni goreče voljo leve, eni desne, eni črne, eni rdeče, skasne in kakšne. Čeprav, ne, ko pride eni na oblast, zamočijo, ko pride drugi, spet zamočijo in mi bomo potegnili nekaj usporednic s prodajo in s psihologijo prodaje. Torej, dobrodošli v četrtek, uživajte, lahko noč, hvala lepa, ker ste bili z mano.